V jugozahodnem delu Slovenije, na stičišču primorskega in celinskega sveta, se v Postojnski dolini prične zgodba vodnega kroga Planinskega polja. Tu je bil odnekdaj strateški prelaz severnega Jadrana v srednjo Evropo, imenovan Postojnska vrata. Na drugi strani tako imenovanih Postojnskih vrat pa se razprostira veliko kraško polje z mnogimi požiralniki ter bruhalniki. Planinsko polje je najbolj izrazito kraško polje na Slovenskem, saj skupaj z okolico nudi vse, kar občudujemo in preučujemo na Krasu. Svojimi 4 do 5 kilometri dolžine in le pol drugim kilometrom širine meri nekaj nad 10 kvadratnih kilometrov ter je mnogo manjše od bolj znanega cerkniškega in celo manjše od Loškega polja. Se pa od obeh omenjenih polj močno razlikuje in ohranja svojo posebnost, kar mu daje sloves zagotovo najmikavnejše uganke slovenskega krasa, s čimer že vsaj 200 let buri duhove raziskovalcev. Na Planinskem polju so bili namreč vsi napori jamarjev dolgo časa zaman, saj nikakor niso našli vhoda v zagoneteno in zelo obsežno kraško podzemlje. Letošnja povoden je pustila močan pečat na okolico ter prebivalce, saj je bila gladina vode najvišja v zadnjih 100 letih. Niti najstarejši prebivalci ne pomnijo tako velikega jezera, ki je v letu 2014 postal za 2 meseca največje slovensko jezero. Klimatske spremembe na Planinskem polju so sigurno faktor. Kakršnakoli sprememba v ozračju, v klimi, kjerkoli, kjer zemlja v širšem prostoru je, vpliva. Ker takšne poplave pač povzroča sklopljenih parametrov, te prava temperatura, te prava zvon, te prava koncentracija vode, te prava količina vlaku in te prava pritisk, vse skrat povzroča pač, da pade večja količina vode na tla kot običajno. Dejstvo je, da se ledeniki topijo, dejstvo je, da jih lahko že čez 50 let v Alpah ne bo, dejstvo je, da je na severnem tečaju v bistvu manj ledu, kot ga je bilo. Dejstvo je, da tudi patagonski ledeniki izginjajo, dejstvo je, da se tudi Antarktika greje, čeprav se v določenih delih celo hladi, ampak v principu se ozemlje dejansko greje. Višja temperatura, višji vzgon, nižji pritisk, več število neviht, hurikanov, vse to pač moramo vzeti upoštev. Pač mi živimo tukaj, da če smo preživeti v takšnem načinu življenja, ko živimo, potem moramo pasti, kako in kaj počnemo. Zdaj, ko sem letel prek severnega tečaja na širini 80 geografske širine, so fosilni ostanki tropskih gozdov. To se je v preteklosti že dogajalo in ne to samo enkrat, ampak velikrat. Takrat ljudi še ni bilo, da bi lahko na to vplivali. In te ciklike gotovo so. Glede na to, da ledene dobe že dolgo časa ni bilo, lahko v kratkem pričakujemo. Vprašanje pa je, a se ne bo prej vse stopilo, kar imamo zdaj, in bo še lepo nastopila ledena doba. Trenutno nam kaže, da se ozračje oziroma temperatura v ozračju greje in to lahko povzroči, da bo Piran izginil, da bo Koper izginil, da bo izginila vsa ta slovenska obala in čudovita Hrvaška in še kaj drugega. Lansko leto sem bil na Pacifiku, južno francoski Polineziji, otok Rikitea, v zadnjih 10 letih 7 cm vode na vzgor. In to na teh atolih, pomeni pol metra lahko to, da bo civilizacija izginila. Rakov Škocjan je kraška dolina, po kateri teče reka Rak. Leži med cerkniškim in planinskim poljem. Dolina je dobila ime po cerkvi svetega Kancijana, od katere pa so danes vidne le še ruševine.
V zaledju svetovno znanega presihajočega cerkniškega jezera in med planinskim poljem leži očarljiva, okrog 2,5 km dolga in 300 metrov široka kraška dolina Rakov-Škocjan. Na majhnem prostoru zakreselega sveta se skrivajo številni kraški pojavi, ki so pritegnili tudi znamenitega učenjaka Janeza Vajkarda Valvasorja. Danes, po uničujoči vremenski ujmi, posledicah žleda in velikih voda, pa se gozdarske službe z domačini trudijo sanirati močno poškodovan naravni park. Posledica žledu na gozdu v Rakovem-Škocjanu in njegovi širši okolici so prav tako zelo intenzivne. Moramo pa predhodno vedeti, da so tudi gozdovi Rakovem-Škocjana in širše bili v preteklosti močno spremenjeni, torej v veliki meri so bile določene površine pogozdene s smreko. In prav ti smrekovi gozdovi so sedaj precej bolj prizadeti, tako da je po naših ocenah bo potrebno posekati okoli 20-40% poškodovanega dreva v teh smrekovih sestojih, medtem ko pa so v listnatih sestojih, mešanih jelovo-listnatih sestojih, pa poškodovana posamezna drevesa, tista, ki bodo morali iti ven. Hkrati beležimo, da bo potrebno v širši okolici pa nekje pogozditi tudi okoli 10 hektarjev površin. Prizadeta je seveda lesnoproizvodna vloga gozda, prizadeta je turistično-rekreativna vloga gozda, prizadete seveda so tudi nekatere ostale vloge gozdov, torej žled vsekakor tudi gozdov Rakovem-Škocjana ni obšel v svoji destruktivni vlogi. Taki dogodki so nam znani tudi iz preteklosti. Kar na nekaterih območjih v naši območni enoti Postojna so se take dogodke dogodili. Če gremo samo malo nazaj, že leta 96 so bile podobne poškodbe, ne sicer tako intenzivne, na tako veliki površini, vendar tudi takrat je bilo potrebno posekati kar nekaj 10.000 kubičnih metrov lesa. Dejansko pa lahko, kar se tiče dolgoročnih posledic, ponovno ugotovimo, da bo se spremenilo razmerje razvojnih faz, bistveno več bo mlajših gozdov v bodočnosti. Lahko pa rečemo, da se bo pa povečalo biotska raznovrstnost gozdov, ker vsaka ujma dejansko prinese v gozdove seveda povečan dotok svetlobe, neke določene spremembe v strukturi gozdov, kar pomeni, da se vrste, govorimo o vseh rastlinskih vrstah, dejansko pojavljajo, ki se drugače v normalnem razvoju gozda ne bi pojavljale. Torej, to je pa mogoče v tej negativnem kontekstu žledoloma pa mogoče celo neka pozitivnejša plat. V bistvu, tukaj, kjer zdaj stojim, je takrat bila voda. Bilo je res zelo, zelo naporno, kritično. Moramo odmisliti, da ni bilo ne mobitelov, ne elektrike. Z avtom nisi mogel sem, samo peš smo se prebijali. Res je bilo, mislim, kritično, da v današnjem času skoraj ne moreš verjeti, da sem to zmogel, ne. Težko se je bilo prebijati, ker je bilo v bistvu ledena podlaga. Veje so padale dol od žledu, led je bil v kockah na ledu in je bilo skoraj nemožno se premikati. Pot od Velizga naravnega mostu do sem, ki je običajno 10 minut, sem porabil uro pa pol, tako da veste, da je bilo težko. Voda v Rakovem-Škocjanu se je dvignila nekje v 15 dneh in je dosegla maksimum 12.2.2014 in je bila za 1,57 m višja, kakor pa leta 2000. Potem je pa v dobrem mesecu in pol potekla in se vrnila v strupo.
Dno Planinskega polja je povprečno 447 metrov nad morjem ležeča Kraška kotlina. Kotlina je napolnjena z jezerskimi naplavinami, dno pa je deloma iz propustnega dolomita, deloma iz votlikavega apnenca. Posebej izraziti so južni, zahodni in severozahodni rob polja z izviri, ter vzhodni in severovzhodni rob s kopico ponorov, bruhalnikov, požiralnikov ter jam. Najbolj znamenita jama je Planinska jama, kjer se prične vodna pot Planinskega jezera. Let se ukvarjam s tem problemom okoli vod, jam na področju Cerkniškega polja, Planinskega polja in Postojnskega sistema. Nad vodami pa nisem bil kaj dosti presenečen, ker so znani podatki, da so se stvari že dogajale. To pomeni poplave, to so stoletne poplave, ki so se pa letos so bile izredne razmere, to pomeni, je bil sneg, je bil žled, je bil dež in vse skupaj je povzročilo, da je naenkrat bilo preveč te vode in če jo več preteče, kot oteče, so poplave. Ne? Kar se tiče ta vodna izkušnja, naprimer Tkalca jama, tam, ko smo se potapljali, so se vsake toliko naredili čepi z lesom, hlodovina in potem je to v bistvu zmanjšalo pretok in je ustvarilo na ravni ali pa na pol naravni zadrževalnik vode. Če ne bi bile te poplave, tukaj je verjetno še pogostejše, te ekstremne poplave. Drugače pa redne poplave na Planinskem polju so pa vsakoletne. Znano je, da visoke vode prinesejo tudi proteusa na površino, da so našli praktično poginule proteuse na polju, pa tudi na Planinskem polju so estavele, to pomeni občasni bruhalniki in hkrati požiralniki, in od tam so prišle na površje človeške ribice in ko je voda odtekla, so ostale zune in so potemnele in so bile tudi najdene. Ravbarjev grad v obliki valjastega stolpa je edini ostanek nekdanjega srednjeveškega malega gradu z večnadstropnim palacijem, čokatim pravokotnim stolpom in drugimi prostori, ki naj bi tu stali že v 14. stoletju. Ravbarjev stolp bo v kratkem dobil novo streho, nadaljne sledi rekonstrukcija in revitalizacija z pravličnim muzejem, uredila se bo okolica objekta, zgradil se bo servisni objekt, v objektu bodo dobili prostor tudi jamari. V sklopu projekta HERA, katerega namen je promocija kulturne dediščine, izobraževanje in prezentacije, se bo v sklopu Postojnske občine financirala tudi grobnica Jurca, kot eden najmarkantnejših in arhitekturno zanimivih objektov na Postojnskem pokopališču ter turistično-informativni center v Postojni. Sigurno zdaj najbolj zanimiv obokan strop iz 9 ločnih reber, ki se vzpenjajo in stikujejo v dveh rozetah, ki nosita dva grba plemiških družin, ki sta tu domovala. Stolp je v bistvu tudi arhitekturno izjemno zanimiv. Mnogi misli, da je krog, tlorisna zasnova kroga, v resnici pa je elipsa. Zanimiv je tudi preplet, številčni preplet. V vsaki etaži so 3 okna, na vrhu je 40 špirovcev, 6 strelnih linije, stolp je pa tudi sam visok 40 metrov. Polje je nastalo ob idrijskem prelomu. Obrobje gradi zakraseli kredni in jurski apnenec, dno pa tudi triasni dolomit, ki se v ozkem pasu vleče od Grčarevca čez Jakovico in po dnu polja proti Uncu na jugovzhodu. Pas neprepustnega dolomita prisili vodo, ki se podzemno pretaka proti izvirom na Vrhniki, da se pred oviro dvigne na površje, jo prečka in na severovzhodni strani polja ponovno ponikne v apnenec. Poplavna voda na površju raztaplja apnenec in dolomit, zato je dno popolnoma ravno.
Voda raztaplja tudi apnenec ob robovih, pregib med dnom polja in obdajajočimi vzpetinami pa je oster. Dno prekriva tanka, le nekaj metrov debela plast ilovnatih in peščenih naplavin. Voda priteka na polje z treh strani. Na južni strani priteka iz planinske jame reka Unica, ki nastane z združitvijo vode iz Rakovega Škocjana in Pivške kotline. Iz velike zatrepne doline ob zaselku Malni priteka Malenščica, iz izvirov pri ruševinah gradu Hasberg pa Škratovka. Škratovka je desni pritok Unice, ki je aktiven le ob visokih vodah. Je najizdatnejši izvir med občasnimi izviri na planinskem polju. Lahko doseže pretok 16 kubičnih metrov na sekundo. V zatrepni dolini Škratovka je več izvirov. Glavni izvir potoka pa je jama Škratovka za nami, ki leži na koncu zatrepne doline. Letos, februarja, se je pojavila izredno obsežna ojezeritev planinskega polja. Povzročile so jo padavine, taljenje snega in žleda, in to v času, ko so bila kraška polja že poplavljena in je bila velika zasičenost kraškega podzemlja z vodo. Sodeč po teh dolgoletnih obdobju opazovanj teh vodostajev, lahko rečemo, da je bila ta poplava stoletna. Najpomembnejši ukrep za zmanjševanje ranljivosti zaradi teh stoletnih poplav je, da občina prepreči gradnjo novih hiš in infrastrukture na poplavnem območju. Je bilo tako, ko je začela voda naraščati do tistih mer oziroma tistih gabaritov, ki so normalni, je bilo čisto normalno. Ko pa je presegla voda višino, kjer zdaj stojim pa še en metr više, no takrat se je pa zgodilo. Ne. Pravi, je bila kompletna organiziranost vaščanov taka, kot bi imeli en scenarij. Vsi smo pomagali en drugemu. Vozili smo se s čovni tule preko, vozili omare, hladilnike in tako dalje. Reševali, kar se je dalo. Ne. Ravno tako v Lazah, kjer so gradili nasipe, črpali vodo gasilci. Gasilci so imeli tukaj neko neizmerno moč oziroma voljo pomagati sokrajanom. Na kar so prišli še vojaki, ki so pomagali z vrečami, vsaj pri nas v planini. In pa seveda tudi neki donatori so prišli, so nam pač pomagali tudi s hrano in tako, ampak tega bi lahko bilo več. Žal, je pa tudi v naši Sloveniji, tako da nismo dobili vsega, kar bi lahko. Ne. Pri tej vodni ujmi je tako, ne. Vsaka poplava, ki je, ima svoj režim. Ta poplava je pač imela spet svojega, ne? Predvsem je potreboval te poplavi žled. Jame, kot jame same, so bile pred to poplavo že prežete z vodo, se pravi, so bile polne in bila neka delna poplava je bila na planinskem polju. Voda je segala približno 2 metra nad požiralniki, tako da tista štorija o obalah in tako naprej, da so mašile požiralnike, to je nonsens, to ni, ne. Kajti bala plava na vodi ni take sile požiralnika, da bi to potegnil pač sebi dol, ne. Po jamarski plati nam je tudi pokazalo marsikaj drugega, da smo spoznali sistem bruhalnikov tukaj okoli in smo našli precej drugih še, kjer niso zabeleženi, tako da imamo neke podatke, ne. Vedeti moramo, da je konec januarja zapadlo 30 cm snega. Na ta sneg je potem 2 dni močno padal dež, ki je premočil ta sneg. Se pravi, voda je pa zadrževal. Na kar je prišlo do tega, te famozne inverzije, ki povzročila to, da je
bilo tukaj, negativna temperatura je bila pri nas, gore više pa snežilo, vendar se je sneg stopil vmes in padal na tla in zmrzoval. Naredil je približno 10 cm ledeno plast. 10. v februarju se je pa zgodilo to, da se je naenkrat otoplilo na 10 stopinj in ves ta sneg, led, žled in voda je vdrla na planinsko polje, tako kot bi padlo približno 400 mm padavin. 400 mm padavin je pa približno 1/3 vseh padavin v planini letnih. No in seveda, kajti vsi požiralniki lahko požrejo približno 80 kubičnih metrov v sekundi, tukaj smo pa imeli dotok približno 150 kubičnih metrov na sekundo, kar je enormna količina vode. Ob višjih vodah na planinskem polju voda ponika v 147 požiralnikih. Največ vode odteka v ponore pod stenami na severnem robu polja in po približno 10 km dolgih podzemnih poteh voda ponovno pride na dan v izvirih Ljubljanice. Pot rečne struge Unice po polju je trikrat daljša od dolžine polja. Zaradi majhnega strmca pri prečkanju polja je še posebej izrazita vijugavost toka. Razpoznavni znak reke pa so številni meandri, ki pa se v času jezera kažejo kot podvodni tokovi. Unica ima pomembno vlogo na dogajanje na planinskem polju. Izvira v planinski jami. Planinska jama pa ima dva rokava, Pivški in Rakovški rokav. V Pivškem rokavu priteka reka Pivka, ki ponika v Postojnsko jamo in se potem pojavlja v Pivškem rokavu. Tu so že precej raziskovali jamarji, tako z Postojnske kot z planinske strani, vendar je še vedno ostal odsek, kjer ni pristopen za človeka. Na drugi strani pa v Rakov rokav priteka voda z Cirkniškega polja, torej iz požiralnikov v Jamskem zalivu, se pretaka preko Rakovega Škocjana, ponika v Kalco jamo in se potem pojavlja v Rakovem rokavu planinske jame, pa tudi v izviru Manoščice. Tudi tu so odseki, kjer človeška noga še ni stopila, vendar pa imamo druge metode, sledilne poskuse, s katerimi pa smo ugotovili te povezave in tudi ugotovili, kakšne so hitrosti pretakanja. Torej Unica na to vijuga po planinskem polju in ko na vzhodnem delu polja se zelo približa kraškemu robu polja, tam izginja skozi številne ponore. Ob nizkem vodostaju so to pretoki sorazmerno nizki, pretaka se tja okoli 1,5 kubičnega metra vode na sekunde in ko pride voda do požiralnikov na vzhodnem delu, ti večina voda ponikne skozi te požiralnike, tako da praktično tu ne pride pod mostom, ne teče več nobena voda. Čisto drugače pa je ob visokem vodostaju, ko skozi planinsko jamo bruhajo ogromne količine vode tja do 80 kubičnih metrov na sekundo, potem tudi Manoščica prispeva pomemben del vode in tudi občasni izvir Škratok, tedaj pa začne Unica poplavljati, prestopi bregove in ker otoki požiralne zmogljivosti niso tako velike, začne nivo vode se dvigovati, začne se poplava. Požiralnikov na planinskem polju je več, vendar po velikosti izstopata dva, ki so ju leta 1889 obzidali in prekrili z mrežo. Poimenovali so jih Puticko-Veštirne po vodju melioracijskih del in raziskovalcu Ljubljanice Viljemu Puticku. Ponora sta danes tehnični spomenik in še vedno služita svojemu namenu, saj preprečujeta zatrpavanje požiralnikov.
Vode večkrat na leto poplavijo Planinsko polje, ki s svojim ogromnim vodnim potencialom iz sistema podzemnih jam v Rakovem Škocjanu dobesedno zalijajo vse pred seboj. Poplave trajajo do 2 meseca na leto, voda pa naraste ponekod do 10 metrov. Na robu Planinskega polja, v senci zelenih gozdov, v dolini lepot in v večjih naravnih biserov so kraji, kjer vsakdo najde košček svojega miru. Na Planinsko polje niso zašli visoki tovarniški dimniki z brezobličnim sivim obrazom. Tu ni visokih nebotičnikov ali velikih nakupovalnih centrov. Ti kraji s polji vred ostajajo valvasorsko skrivnostni, zanimivi in privlačni. Ohranili so svoj jaz, čeprav ga je včasih že močno najedel zob časa. Ostal pa je spomin na bleščečo preteklost, na furmane, na mlinarje in žagarje. Planinsko polje je ostala dolina miru s presihajočim jezerom modrega neba. Res občudujem, kadar prideš in ko greš, nič ne poveš. Tvoje navade in razvade skozi čas so tvoj obraz. Ko bi razumel, kje je konec, mi povej se tvojih Je torej zadnji in dokončni divji ples in ves tvoj band. In se obrača, svetlovo vrača, voda obrne, dolino vrne.